Med ljudi bom šla, s knjigo Igoja v rokah. In klicala ljudem bom in klicali bodo milijoni z menoj. Dol z vojno, nasiljem, krivico. Za mir bom govorila, za ljubezen, za svobodo. Začutila bom dneve novega si. Dneva novega si, kot je bil tistega dne pred 75 leti, in kot je vedno, ko zmaga ljubezen, svoboda in pravica. Na današnjega dneva si smo se zbrali, da skupaj obudimo spomin na osvoboditev vseh koncentracijskih taborišč na celotnem ozemlju okupirane Evrope. Lepo pozdravljeni v imenu Koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja pri Zvezi Združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, Združenja borcev za vrednote NOB Tržič in občine Tržič na današnji spominski slovesnosti o 75. obletnici osvoboditve koncentracijskega taborišča Mauthausen. Za pozdravne besede spomina in opomina prosim Janija Aliča, predsednika Koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja pri Zvezi Združenj borcev za vrednote NOB Slovenije. Prosim. Spoštovane taboriščnice in taboriščniki, ukradeni otroci, znanci, borke in borci, gospe in gospodje, spoštovani predsednik Republike Borut Pahor, predsednik Zveze Združenj borcev za vrednote NOB Slovenije Marjan Križman, župan Borut Sajovic, diplomatski zbor in vsi prisotni gostje. Lepo pozdravljeni v imenu Koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja, ki smo ga skupaj z občino Tržič, organizatorji tega tradicionalnega srečanja slovenskih taboriščnic in taboriščnikov ob obletnici osvoboditve koncentracijskega taborišča Ljubelj. Letošnje praznovanje je drugačno od prejšnjih let zaradi pandemije koronavirusa. Toda naši borci pravijo, če smo med vojno premagali sovražnika, bomo tudi novodobnega skritega sovražnika. Premagali bomo tudi tiste, ki nam vsiljujejo glasbenike, ki častijo ene največjih morilcev koncentracijskih taboriščih. Premagali bomo tiste, ki hočejo spremeniti zgodovino in ki zanikajo boj in trpljenje naših internirank in internirancev v koncentracijskih taboriščih po Evropi. Tudi tiste, ki hočejo nekdanje kolaborante in sodelavce sovražnika postaviti na pedestal zmagovalcev in vse tiste, ki zaničujejo partizanski boj in pri tem še tigrovsko gibanje. Partizani so nam skupaj zavezniki, vojaki Rdeče armade, Anglije, ZDA, Francije in drugimi priborili svobodo. Postavili so temelje za to, da imamo danes samostojno državo Slovenijo. Naj spomnim še na nekaj številk, ki jih vse preradi nekateri pozabljajo. V šolah pa o tem skoraj nič ne učijo. V italijanskih, nemških, hrvaških in madžarskih koncentracijskih taboriščih po Evropi je trpelo več kot 1000 Slovenk in Slovencev. 60.000 Slovenk in Slovencev. Največ v Mauthausnu, katerega podružnica je bilo tudi taborišče Ljubelj. Največ Slovencev, in sicer več kot 3000, je umrlo v podružnici nemškega taborišča Auschwitz v Rižarni v Trstu. V Dachau 1602, v Auschwitzu 1331, v Mauthausnu 1500, v Buchenwaldu, nedaleč od Weimarja, 700, v Flossenburgu 526, Neuengamme 500, Bergen-Belsenu 250, Ravensbrücku 220, Natzweiler 184, Jasenovcu 282, na Rabu 1433, v Gonarsu 410, v Trevizu 187 in Reničiju 107. To so grozljive številke. Vseh Slovencev, ki so med drugo svetovno vojno končalo v plinskih celicah, krematorijih ali bilo drugače nasilno pobitih, mnogi pa so umrli od lakotne bolezni, je bilo skoraj 13 tisoč. Če k tem številkam dodamo še 80 tisoč izgnancev in beguncev, 20 tisoč ljudi na prisilnem delu, konfinaciji in vojnem ujetništvu in 3 tisoč ustreljenih kot talcev, potem vidite, kako visok davek naših prednikov je bil plačan s krvjo, da imamo danes svobodo. Letos smo načrtovali številne proslave o 75. obletnici osvoboditve iz nemških, hrvaških, madžarskih koncentracijskih taborišč. Uspeli smo sodelovati le na eni, in sicer v Auschwitz-Birkenau, kamor je po zaslugi predsednika republike Boruta Pahorja potovalo tudi 5 preživelih, 4 taboriščnice in en ukraden otrok.
Vse druge prireditve so odpadle in so v nekdanjih taboriščih pripravili virtualne proslave. Povsod smo bili prisotni tudi Slovenci, največ po zaslugi mednarodnih komitejev, v katerih sodelujemo, in veleposlaništev v Nemčiji, Avstriji in na Poljskem. Upamo, da bomo v prihodnje leto lahko spet prisotni na teh prireditvah. Ohranjati moramo zgodovinska dejstva, ohranjati spomin na naše prednike, ohranjati spomin, ki naj bo vsem v opomin. Vsem, ki ste danes prisotni, hvala. Hvala tudi prepoščakom in nastopajočim na tej prireditvi. Tukaj ne poznamo močnih in slabih, temveč le delavce in mrliče. Tisti, ki noče delati, naj to mirno pove. Ubit bo. To so besede poveljnika taborišča Ljubelj Jakoba Vinklerja. Na drugi strani ceste je travnik, kjer so ostanki delavskega taborišča, temelji in ostanki taboriščnih stavb in oznake o njihovih položajih. Med drugim tudi krematorija, v katerem so se žgali okrog 40 internirancev. Teh bi bilo še bistveno več, vendar so izmučene in bolne jetnike vračali nazaj v Mauthausen. Na dan osvoboditve je bilo na Ljubelju še 1039 internirancev. Vsi z mislijo na svobodo in domovino. V taborišču Ljubelj, ki je bilo del grozljivega koncentracijskega sistema Mauthausen, so bili v glavnem zaprti politični zaporniki in člani odporniškega gibanja. Manj kot ljudje, razčlovečeni, brez osebne identitete, ujeti v destruktivnem sistemu. Rusi, Poljaki, Jugoslovani, Nemci, Avstrijci, Židje, Italijani, Danci, Čehi, Norvežani, Luksemburžani, Nizozemci, Arabci, Romi, Grki, Belgijci, Švicarji in več kot polovica francoski politični zaporniki. Ta kraj, tako kot Mauthausen ali Auschwitz, nas mora spodbuditi k razmisleku o nas samih. Kako je lahko ta odlična evropska civilizacija, ki je doživela svobodo in nastanek človekovih pravic, tako globoko potonila in se soočila celo s propadom in zavrnitvijo osnovnih vrednot? Zato moramo biti pozorni na vsak najmanjši pojav rasizma, sovraštva in barbarstva. Žarek upanja pa ostaja, tudi v najtemnejši noči. V taborišču, kjer je vladala krutost, kjer so bili ljudje zreducirani na predmete, je tlelo upanje. Nič ni moglo preprečiti medsebojne pomoči med zaporniki. Prav tako se moramo spomniti plemenitosti slovenskih prebivalcev do zapornikov. Prav zaradi slovenskih civilnih delavcev, ki so bili prav tako gradili predor, so deportiranci lahko izvedeli za najnovejše vojno dogajanje in za skorajšnji konec vojne. Deportirance, ki so prispeli na postajo v Tržiču, so prebivalci kljub zaporam SS in nevarnosti, ki jim je pretila, pričakali s kruhom, cigaretami in vzpodbudnimi besedami. 8. maja 1945, ko se je druga svetovna vojna končala, vsaj v Evropi in tudi tukaj je bilo grozot konec. Zavezniške sile so na ta dan osvobodile ljubeljsko taborišče. Bilo je okoli 9. ure zjutraj, ko sta zavihrali francoska in poljska zastava. Okoli 9. ure je zaigrala Marseljeza. Bilo je okoli 9. ure, ko je vsakogar prešinilo upanje zase in za svoje otroke, da bo svet bolj varen, bolj pravičen, bolj svoboden. Vsem tem, ki so trpeli in umrli tukaj in drugod, veliko dolgujemo.
Zato moramo napraviti vse, da bo spomin nanje ostal živ. Upam, da bo današnji dan k temu pripomogel. Za pozdravne besede prosim človeka, ki s svojimi besedami in dejanji skrbi za ohranjanje spomina na taborišče pod Ljubeljem. Pred mikrofon vabim župana občine Tržič, magistra Boruta Sajovica. Prosim. Spoštovani gospod predsednik Borut Pahor, spoštovana veleposlanica, veleposlaniki, dragi gostje, nastopajoči, soorganizatorji, skratka vsi zbrani. Danes, 75 let po osvoboditvi taborišča, je lep, prijazen, sončen in nasmejan dan. To na glas sporoča, da njihova gromozanska žrtev ni bila za manj. Je darilo popotnica, da mi skupaj odgovorno živimo svobodno, lepše, boljše življenje. 75 let je lepa doba, danes smo v Tržiču in v teh dneh praznuje 75 let tudi največji tržiški pesnik Tone Pretnar, svetovljan. V Velenju se bo v teh dneh podelila Pretnarjeva nagrada in on nam je podaril eno čudovito misel, ki govori v Tržiču, sotočju dveh rek, takole gre. Napajata dve reki isto strugo, gozdove, loke, polja vodenita, pokrajino izgubljata se drugo, ob drugem bregu istega korita. Ljubezni smeh ali sovraštva kugo, tja nosita, kamor ves čas hitita. Odseva v njiju se, še pet in slika, Bistrice in Mošenika. Ja, še pet je danes prijazen, pozitiven. Slovenke in Slovenci se radi pogovarjamo in različno razlagamo dogodke 75 in več let nazaj. Zadovoljen sem, da se v Tržiču s poročilom tega taborišča naj se nikoli, nikoli, nikoli več ne ponovi, ne ukvarja politika, ampak stroka v našem muzeju. Naši muzealci, ki so eden najbolj priznanih muzejev v Sloveniji, na čelu z gospod direktorco, današnjo slavnostno govornico, odlično in spoštljivo delajo, predvsem pa se trudijo na širini in na povezovanju. Tu čez, pa tudi na severni strani, so nastani temelji današnje sodobne Evrope. Zadaj za žico je trpelo 13 različnih evropskih narodov. Tukaj so dejstva preprosta in ne puščajo nobenega dvoma, nobene dileme. Točno se ve, kdo je bil na stražarskih stolpih oborožen in kdo je bil bos, izmučen v mrazu na drugi strani žice. Hvala Bogu, zgodbe so za nami. In res sem vesel in ponosen, ko vas vidim tukaj vse zbrane. Kako lepo je bilo videti nemškega veleposlanika, francosko veleposlanico, prinesla sta skupen venec. In to, gospe in gospodje, tovarišice in tovariši, je zgodba za jutri. Evropa ne sme in ne more biti sama sebi nasprotnik. Tistih, ki v Evropi mislijo, drugače je po svetu cel kup. Združimo se in povežmo, Slovenke in Slovenci, Evropejci, in narodimo močno in prijazno skupnost, da trud tistih, ki so žrtvovali svoja življenja, ne bo več za manj. Na koncu sem dolžen eno veliko in pa spoštljivo zahvalo vsem soorganizatorjem iz Zveze borcev, direktorci, sodelavkam, sodelavcem, Ministrstvo za kulturo, vam, veleposlanike, veleposlaniki in pa našim nastopajočim, še posebej pa medijem, ki bodo zaradi specifičnih razmer novico o lepem sončnem dnevu, o optimizmu
svobodi, povezanosti in prijateljstvu prenesli tudi po Sloveniji in svetu. Hvala vsem skupaj, srečno. Vse vojne, vse bitke, vse fronte so nesmiselne. A vendar je smiselna prav vsaka kaplja prelite krvi za domovino, za svobodo, pravico, za človekovo dostojanstvo. Poznal sem vas, tovariši, prav vse sem vas poznal. Vsakogar, ki je v naših vrstah stal, vsakogar, ki s krvjo je svojo znamenja klesal, znamenja, ki jih bo vsak iskal, znamenja, ki se po njih bo naš korak ravnal, čeprav še huje bi vihar divjal. Končno zasijal je dan svobode in zmagala pravica, da so na stežaj odprli se zapahi ječe, je bil ves svet v cvetju, bil je maj. In od pramenov sonca ves oblit je stal pred pragom novega življenja. Je mar žarel od sreče? Strmel je, tih kot molk usode, v očeh vprašanje in smehljaj prikrit. Le kdo mi vrne kdaj vse te neskončne dni trpljenja? Lakota je bila groza vsakega taborišča, tudi tukajšnjega. Kot je dejal eden od taboriščnikov, pa groza lakote ni toliko v tem, da se počutiš šibek in nemočen, temveč v tem, da te nasiči s pohlepom in zavistjo, ti oduzame človeško dostojanstvo in bratovsko sočutje.
Najhujši zločin naših gospodarjev ni to, da nas fizično uničijo in ubijajo, ampak da ubijajo v nas človečnost in plemenitost. Vse tisto lepo in dobro, kar nas dela ljudi. Najbolj grozen način je ubiti človeka tako, da ostane živ. Ko ljudje nimajo več česa izgubiti, razen svojih življenj, potem lahko dobijo vse. Zakaj ne nosite v dlaneh svojih src, ljudje? Zakaj vam niso vpisane v očeh vaše misli in želje? Kajti prav v teh dneh, ko je vsaka slutnja greh, ko si vsak želi uteh in skriva vsak po svojih se poteh, prav v teh usodnih dneh bi morali nositi vsi srca v dlaneh. Vse prehitro pozabljamo trpljenje drugače mislečih, se obračamo stran od krivic in si zatiskamo oči. Naj nas lepota poezije in jasnost misli usmeri na prave poti, proti pravim odločitvam. Naj nas pesem opomni na to, kako pomembno je prisluhniti tišini in preprostim besedam. Il faut beaucoup de mots simples comme pain, amour, bonté, pour ne pas aveugle dans le noir au carrefour s'écarter du bon chemin. Il faut beaucoup de silence, dehors et dedans nous, pour entendre la voix silencieuse, craintive, mourante, des pigeons, des fourmis, des gens, des cœurs et de leurs souffrances. Au milieu des injustices et des guerres, au milieu de tout ce qui n'est pas pain, amour ni bonté. De silence, que le cœur seulement mesure le temps, montre le chemin. Treba je mnogo preprostih besed, kakor kruh, ljubezen, dobrota, da ne bi slepi v temi na križpotih zašli z pravega pota. Treba je mnogo tišine, tišine zunaj in znotraj nas, da bi slišali glas, tihi, plahi, pojemajoči glas golobov, mravelj, ljudi, src in njih veličine, sredi krivic in vojska, sredi vsega tega, kar ni kruh, ljubezen in nedobrota. Tišine, tišine. Srca samo naj merijo čas, kažejo pota. Historia magistra vitae est. Zgodovina je lahko učiteljica življenja, a le, če smo ji pripravljeni prisluhniti in se z nje učiti. Današnja slavnostna govornica Jana Babšek je zgodovini natančno prisluhnila, zato sedaj njene nauke prenaša v sedanjost in opozarja na dogajanja, saj se zaveda, da se ta temni del zgodovine ne sme nikoli več ponoviti. Je direktorica Tržiškega muzeja, ki je prevzel upravljanje s taboriščnim kompleksom Ljubelj in ima za svoje poslanstvo tudi skrb za ohranjanje spomina nanj, za raziskovanje, varovanje, interpretacijo in posredovanje spomina mladim generacijam. Vabim vas, da skupaj torej prisluhnemo slavnostnemu nagovoru, ki ga je oblikovala prav za današnji dan. Prosim. Dobar dan. V veliko čast mi je, da lahko nekaj besed spregovorim na današnji slovesnosti. Kajti zbrani smo na mestu, kjer je bilo med drugo svetovno vojno koncentracijsko taborišče Ljubelj. Zunanje taborišče Mauthausna.
Danes vedno manj ljudi ve, da je bil ljubeljski predor zgrajen s prisilnim delom jetnikov, ki so bili zaprti v tem taborišču. Orisala bom zgodovino taborišča in poudarila pomen ohranjanja avtentičnih prostorov, kjer so se zgodili vojni zločini. Taborišča so se delila na tista, ki so bila namenjena uničenju ljudi, in tista, kjer je veljalo načelo Vernichtung durch Arbeit, torej uničenju ljudi z delom. Ljubelsko taborišče je sodilo med slednje. S tem je povezana misel iz spominov Francoza Gastona Charlesa, ki je bil jetnik koncentracijskega taborišča Ljubelj. Ker smo bili jetniki Velikega rajha, so nam namenili uničenje, ki naj bi ustrezalo potrebam vojnih načrtov. Namenili so nam smrt na prisilnem delu. To je bila bolj originalna zamisel, kot pa pokositi nas z mitraljezom ali pobesiti nas na veje dreves. Taborišče je bilo postavljeno iz vojaških razlogov, za izgradno strateško pomembne ceste in predora Ljubelj. Ljubeljski prelaz je bil namreč ovira na poti iz Tretjega rajha do južnih zasedenih ozemelj in Balkana. Nemčija je za potrebe svojega vojaškega stroja uvedla suženski sistem dela. SS je jetnike koncentracijskih taborišč kot delovno silo prodajala podjetjem, ki so izdelovala orožje, upravljala gradbena dela, in tako je bilo med leti 1943 in 1945 na Ljubelj privedenih 1800 internirancev iz Mauthausna in begunskih zaporov za gradno predora. Kdo so bili ti jetniki? To so bili predvsem politični zaporniki, judov je bilo malo, le 15 so jih prehodno privedli na Ljubelj, nato pa odvedli v Mauthausen. Po narodnosti je bilo največ Francozov, bilo jih je 800, zatem Poljakov 450, državljanov Sovjetske zveze 188, Jugoslovanov 144, med njimi 110 Slovencev. Ostali jetniki so bili iz Španije, Češke, Norveške, Luksemburga, Grčije, Belgije in Nizozemske. Nemci so bili večinoma osebe s kriminalno preteklostjo. Kot v vseh koncentracijskih taboriščih je tudi na Ljubelju veljal hud sistem terorja. Neprestano nasilje in grožnja s smrtjo, oduzem svobode in identitete, podhranjenost, neprimerne bivanske razmere in neprimerna oblačila in obuvala za težaško celodnevno delo. Koliko ljudi je umrlo zaradi taborišča na Ljubelju, ne vemo, ker so vse kaznovane, onemogle, bolne jetnike so vračali v matični Mauthausen, kjer jih je večina umrla v plinskih celicah. Na Ljubeljem samim je bilo 40 žrtev. Druga svetovna vojna je bila, kot vemo, najobsežnejši in najbolj uničujoč konflikt v zgodovini. V 12 letih obstoja je nemška nacistična oblast v sodelovanju z oblastmi njenih zaveznic ob številnih drugih oblikah terorja ustanovila premišljeno izdelan sistem več kot 42 tisoč koncentracijskih taborišč, zaporov, ječ, delovnih taborišč in drugih prostorov nasilja v Evropi, kot tudi izven njenih meja. Taborišče na Ljubelju je bilo zunanje taborišče enega najbolj uničujočih taborišč, Mauthausna, sodilo je pod upravo SS, tej pa je od 1934 načeloval Heinrich Himmler, ki je ustanovil 58 matičnih taborišč ter 968 zunanjih taborišč. Ljubeljsko je bilo eno izmed njih. Ta totalitarni režim, še posebej izrazito je bilo to v koncentracijskih taboriščih, je kršil vse človekove pravice, še posebej pravico do svobode, enakopravnosti, do svojih misli in idej, do varnega in svobodnega življenja, do tega, da nas ne sme nihče zasužniti, mi pa ne smemo zasužniti nikogar, da nas nima nihče pravice raniti ali mučiti, da je umor prepovedan, da nas ščitijo zakoni, ki morajo biti enaki za vse in nam omogočajo pravno pomoč, če jo potrebujemo, da nas ne sme nihče brez razloga zapreti v zapor, nas v njem zadrževati ali pa poslati iz naše države in številne druge človekove pravice. Ko preberemo spomine nekdanjih jetnikov, ki so prestajali nečloveške razmere in zlo, se izluščita dve želji. Želja potem, da se nikoli ne pozabi,
kaj se je zgodilo in da se prepreči podobne razmere v bodoče. Vemo, da so se v času po drugi svetovni vojni sorodne strahote ponovile, tako v totalitarnih režimih, komunističnih, da nimo, v vojnah novih imperialističnih sil, naprimer ZDA, Sovjetske zveze in drugih, blizu nas v Bosni, v zadnjem času v Ruandi in Sudanu in marsikje drugod. Očitno je, da kot človeštvo še nismo našli načina, da bi preprečili zločine, kot so koncentracijska taborišča. Vendar kljub temu lahko storimo vsaj to, da poskušamo razumeti in se aktivno upirati tokovom, ki lahko vodijo v nove totalitarizme. Se spominjamo dogodkov in žrtev, učimo mlade. Zato je tako pomembno ohranjati avtentični prostor taborišča, ki že sam po sebi vsebuje sporočila o človekovih pravicah in svoboščinah. In še en pomemben razlog je, da se prostori, kjer so se zgodili vojni zločini, ohranjajo, s tem preprečimo prikrivanje, revizionizem in zanikanje. To je zelo dobro razumel ameriški general in kasneje predsednik Dwight Eisenhower, ki je zahteval, da se na filmski trak posnamejo grozote, na katere so ameriške enote naletele ob osvoboditvi nemških nacističnih koncentracijskih taborišč. Dejal je, posnemite vse, naredite filme, pridobite priče, ker se bodo na poti zgodovine našli zlonamerneži in dejali, da se to sploh ni zgodilo. Tržiški muzej, iz katerega prihajam, aktivno ohranja spomin na pretekle dogodke na Ljubelju. Predvsem izobražujemo obiskovalce, mlade, pojasnjujemo vzroke za tako skrajne dogodke in jih spodbujamo k razmišljanju. Vse to je smiselno tudi zdaj, ko je minilo 75 let od konca druge vojne in ko odhajajo zadnje priče dogodkov. Sodobne okoliščine nam namreč prinašajo številne izzive, v marsičem zelo podobne tistim iz preteklosti. In tu še vedno stoji misel filozofa in misleca Georgia Santayana. Tisti, ki ne pomnijo zgodovine, so obsojeni na to, da se jim bo ponovila. Spomeniku obtožujem, stojimo. Obtožujem vse tiste, ki še danes hodijo po svetu z eno samo resnico v srcu. Svojo, ne najno. Obtožujem vse tiste, ki še danes vidijo le črno in belo podobo, nikoli mavrice v ljudeh. Obtožujem vse tiste, ki nikoli ne gledajo in ne poslušajo tudi s srcem. Obtožujem vse tiste, ki v ogledalu nikoli ne vzrejo tudi svoje duše. Obtožujem sebe, ko pogledam stran, zamahnem z roko in rečem, saj nič ne morem. To ni moja stvar. To je moja, najina. To je naša stvar. Kjerkoli in kadarkoli je kršena temeljna človekova pravica. Danes smo tu obudili spomin na vse, ki so doživeli razčlovečenje v koncentracijskih taboriščih, bodi si, ker so pripadali napačnemu narodu, etični skupini, političnemu, verskemu ali kulturnemu izročilu, bili istospolno usmerjeni ali telesno in duševno prizadeti, kot tudi spomin na vse tiste, ki so to razvrednotenje temeljnih človekovih pravic uspeli preživeti, zaznamovani za vse življenje. Dovolite, da se v tem trenutku zahvalim govornikoma za besede spomina in opomina, članom Pihalnega orkestra Tržič in dirigentu Franciju Podlipniku, recitatorju Jeremiji Leruju, scenaristu Istoku Pipanu. Hvala vsem vam tukaj zbranim, da ste varuhi spomina in prenašalci opomina iz generacijo v generacijo. Nasnidenje prihodnje leto, prav tu, na istem mestu, ob istem času, kjer se je nekoč kršila temeljna človekova pravica, sedaj pa se tu slavi človekovo dostojanstvo. Zbežite sence, vzidi čisti dan, kdor si po tihih gozdih zakopan, komur zgubljeni prah v vesoljstvu plava,
kdor v ječah padel si od črnih ran, glej, iz noči življenje vzplapolava. Kdor si koval iz muke srečni čas, ko so plameni siknili nad nas. Kdor si snetje pogumno izžgal povsodi, oplakni v roči luči svoj obraz, po zemlji naj visoka pesem hodi. Naj svobodo ljudi, naj čast, poštenje, naj radost nepravice žuborenje privablja iz temin pojoča dlan. Kar je velikega, rodi trplenje. Zbežite, sence, vzidi čisti dan. Thank you.